leta 1982 Zveza kulturnih društv Trebnje nastala, takrat je bila še enovita občina. Ne? No in ta Zveza kulturnih društv je ostala enovita tudi po cepljenju, razcepitvi posameznih občin. No in sedaj nekje pokriva 34 društev v celotni Temeniški in Mirenski dolini. No, v sami občini Trebnje pa je 21 društev in 12 kulturnih sekcij v okviru teh društev. No in ta društva potem se pa nahajajo po različnih krajih naše občine. To se pravi, da imamo društva vse, v Trebnjem jih je pač največ, no in potem pa še Velika Loka, Šent Lovrenc, Čatež. Na Čatežu je sploh društvo zelo, zelo aktivno, uredili so se tudi lepe kulturne prostore, no in deluje tudi precej sekcij kulturnih. No, potem imamo v Šent Lovrencu, kot Marija Kmetova, so tudi aktivni in še posebno Brane Praznik, drži to skupaj. No, potem imamo Veliki Gaber, tukaj nimajo kulturnega doma, pač pa imajo dvorano večnamensko pri krajevni skupnosti in se tudi tukaj društva združujejo in delujejo v teh prostorih, čeprav je nekoliko posegla korona, tako da niso še ozeleneli vsi cvetovi. No in potem še v Dobrniču imamo to dolino, Dobrniško, imajo tudi lep kulturni dom, kjer tudi imajo kulturno-turistično društvo. No in potem smo zopet v Trebnjem, ne? Tako da največ je pa v celotni občini je pa največ glasbenih oziroma vokalnih pevskih zasedb. Tako da imamo kar 6 vokalnih pevskih zasedb. Potem pa imamo še zelo priznano skupino ljudskih pevk Ragle. No, te so tudi zelo poznane po celi Sloveniji, ker se ukvarjajo z ljudsko pesmijo že od mladih nog oziroma že več kot 25 let ta dekleta. Ta društva zasedajo dejansko vse področje, razen literarnega društva pa nimamo. Tako da imamo zelo aktivne likovnike, ki se združujejo v društvu likovnikov Trebnje. No, potem pa imamo tudi občinski pihalni orkester Trebnje. V okviru njega deluje tudi sekcija trebanskih mažoret. Na obeti skupini smo zelo, zelo ponosni. Tudi na mažorete, ker zelo pogosto sodelujejo oziroma redno se udeležujejo državnih tekmovanj in se plasirajo potem tudi na evropsko tekmovanje, ker dosegajo zavidljive uspehe in smo resnično ponosni tako na mažorete, kakor tudi na občinski pihalni orkester. Še posebno lepo je, ko za 1. maja Budnico odigrajo po mestu Trebnje in še v okoliških krajih. Društva so dejansko dosti samoinicijativna, ne? Je pa problem so največkrat finančna sredstva, vendar tukaj imamo srečo, da je nekoliko tudi občina pristopi, so financirane na podlagi javnega razpisa, kamor se društva javijo in pri teh razpisih jim je tudi v pomoč Zveza kulturnih društev. No, potem so finančne pomoči, so tudi sponzori, čeprav je tega zelo malo, največ so pa potem lastno delo članov društva, kar je pa tudi v zadnjem času tudi zelo problem, ker je delovni režim je zelo drugačen in posega v prosti čas posameznika, ki bi želel delovati še v eni skupini ali na nekem hobiju. No, tako da se kljub vsem težavam, se društva le trudijo in pripravijo različne prireditve, tako da potem sodelujejo tudi na prireditvah iz trbanskega koša oziroma v povorki, potem ob novem letu, ki je veseli december, v času veselega decembra, v parku pridajo društvo, pa tudi sodelujejo. V bistvu se zavedajo, da jim tudi občina stoji ob strani. Društva sodelujejo, kot sem že rekla, na določenih prireditvah občine oziroma v kraju, potem v okviru krajevnih skupnosti tudi, ne, ker jih tudi na nek način podpirajo. No, potem so pa še, no in te, mislim, ta društva potem
si pomagajo še z raznimi sosednjimi društvi, gostovanji, tako da so lahko res lepe prireditve. No, in ne samo kulturnega značaja, ampak kot naprimer iz Trbanskega koša prireditve, so potem lahko tudi turističnega značaja. In nekatera društva se tudi imenujejo kulturno-turistično društvo, ne, tako da je potem, da na ta način potem živi tudi turizem oziroma podpirajo tudi turistično dejavnost. Imamo pevska društva, naprimer Leo Fortis je tukaj dejansko najmlajša pevska zasedba, ampak so pa številni in tudi zelo ambiciozni, tako da oni so tudi edini verjetno, ki se bodo podajali tudi na tekmovanja. No, pred nami je tako rekoč tudi pevska revija. Potem imamo tudi skupino, glasbeno skupino, vokalno, Soreline, ki tudi zelo veliko nastopajo, tudi na občinskem prazniku. Skratka, se zelo dobro vključujejo v kraj in so tudi zelo dobrodošle, ker so taka manjša zasedba in kvalitetna. Ne? Tako da je kar lušno, da imamo te skupine. Imamo pa tudi še ansamble. No, potem imamo tudi harmonikarski orkester, društvo harmonikarski orkester, tako da so te, da so tudi harmonikari zelo, ne samo na Čatežu, pa je pač tudi v tem koncu še eno društvo tako, ker na Čatežu je pa kot sekcija. Tako da imamo kar lušna ta društva, no potem so te plesne skupine, ki pa delujejo preko UTŽO-ja, tako da ena je ravno kar praznovala 10. obletnico. Zveza pokriva, kot sem rekla, 34 društev in v okviru teh društev se združuje članov sekcij in društev, ne, preko 700. No, in če pogledamo tukaj v okviru same Trbanske občine, pa nekje približno 450, tam nekje je pa v sami Trbanski občini teh članov in članic društev in sekcij. In če gledamo to članstvo, kakšne starosti je ta populacija, nekatera, mislim, prevladujejo kar tako društva nekje malo starejšimi, ne, predvsem te plesne skupine, ampak upajmo, da so pa te, naprimer na področju trebanskih mažoret, to so sama mladina, podmladek, tako da to je eno pravo veselje. In tukaj mislim, da ne bo kakšnih hudih težav, ker so tudi mentorice, se tako lepo nadgrajujejo in nadaljujejo vedno misli na naslednice. Tako da tukaj mislim, da ni težav. Medtem ko upokojenska društva so pač upokojenska, pevski zbori naprimer ne more biti, mislim, tukaj tudi ne morejo si privoščiti podmladka, ne. Gradimo lahko dejansko na teh, mislim, ansambel, kot je drugi vagon, ne, to so mladi fantje, pa Leo Fortis so tudi dokaj mladi sestav in na teh lahko potem dejansko gradimo in se veselimo njihovih uspehov in rezultatov.